odr vabim magistra Mateja Tonina, predsednika Nove Slovenije krščanskih demokratov. Drage članice Nove Slovenije, dragi člani, spoštovane poslanke in poslanci, dragi naši župani, ekscelence, dragi častni člani Nove Slovenije, drugi visoki gostje, predvsem pa dragi prijatelji Nove Slovenije. Če nekoliko bolj spremljate politiko, ste morda včeraj ujeli eno tako zanimivo politično oddajo. Veste, kaj je Jure Godler rekel? Tonin ima navzob, Janković pa novo plombo. Ne na zobeh, na premoženju. Ko sem se danes sprehajal med ljudmi in ko sem med vami srečal tudi novinarje, me je eden izmed novinarjev vprašal, pa za koga delate v Novi Sloveniji? Moj odgovor je zelo preprost, jasen. Nova Slovenija dela za Slovenijo in za njene ljudi. Priznam, da mi je danes zaigralo srce, ko sem prišel v to dvorano, ko sem videl to polno dvorano, ko sem videl, da je enostavno tudi stolov zmanjkalo, da bi vsi lahko dobili svoje mesto. In jaz mislim, da je to najboljši odgovor vsem skeptikom glede naše nove poti. Še ena stvar, saj veste, toliko časa se med seboj že poznamo, da če kdo, potem ste krščanski demokrati zahtevni. In to najbolj občutimo vsakokratni predsedniki krščanske demokracije. To je čutil Lojze Peterle, pa je čutil Andrej Bajuk, pa je čutila Ljudmila Novak in danes čutim to tudi jaz. In prav je tako, da ste članice in člani Nove Slovenije zahtevni do svojega vodstva. In to je naša prednost, ker to dela našo stranko programsko močno in s kompetentnimi ljudmi. Padec Berlinskega zidu je del nasmeha zgodovine, je nedavno dejal naš Lojze Peterle. Hvala Bogu so krščanski demokrati v ključnih trenutkih zgodovine razumeli sporočilo in naredili vse, da smo ta nasmeh zgodovine dejansko ujeli. Zato je Slovenija lahko vedno hvaležna našemu Lojzetu za več kot 30-letno služenje domovini. Lojze, hvala lepa. Beseda velja, so bile besede oziroma politično geslo našega predsednika dr. Bajuka. In od tega gesla ni odstopil nikoli. Tudi takrat, ko so mu številni politični nasprotniki metali polena pod noge in ko so mu metali polena pod noge tudi njegovi sopotniki, nikoli ni od tega gesla odstopil. In je vedno služil domovini in prav njemu se ima Slovenija v veliki meri za zahvaliti za to, da je danes Slovenija pripeta z evrom v jedro same Evrope. Tudi dr. Bajuku, hvala lepa. Desnica mora biti bolj demokratična. To so bile besede naše Ljudmile Novak. Zraven bi lahko dodali, tudi levica mora biti bolj demokratična. In te njene besede so odlično sedle v kontekst časa, kjer so se širom po svetu krepili avtoritarni režimi, v politiki, pa tudi v Sloveniji, pa so vsem uspevali politiki, ki so bili najbolj glasni in tudi najbolj radikalni. Kdo smo torej krščanski demokrati?
Krščanski demokrati delamo za Slovenijo in za njene ljudi. Za nas, krščanske demokrate, je samostojna Slovenija sveta stvar. Krščanski demokrati smo doma v Evropi in krščanske vrednote so naše sidro. Mi verjamemo, da je Slovenija izjemno lep košček sveta. Zagotovo ni lepšega, kot je Slovenija. Tako malo, zelo malo je potrebno, da bi iz tega lepega koščka sveta naredili svet, ker bi bilo resnično prijetno in lepo živeti. Potrebno je zgolj nekoliko boljše upravljanje naših skupnih zadev. Zato se v Novi Sloveniji želimo resničnih sprememb, ne le na videzih. Ne zanimajo nas položaji, zanimajo pa nas rezultati. In kje je danes Slovenija? Najboljše bi najverjetneje sedanjo situacijo opisali z naslednjimi besedami. Bože, kako? Če ne danes, pa jutri. Ali pa pojutrišnjem. Človek ne ve, ali bi se ob tej vladni tragikomediji smejal ali jokal. Oboje je možno. Zato, drage članice in člani, povejmo jasno, da se v Sloveniji trenutno soočamo z dvema pogledoma, ki pa jima v Novi Sloveniji odločno nasprotujemo in se jima zoper z našimi rešitvami tudi postavljamo po robu. Najprej je tukaj radikalna levica, ki v Sloveniji želi uveljaviti uravnilovko, enakost v revščini, razvrednotiti delo. Zaradi njenih eksperimentov se pri nas vedno manj splača delati, nagrajuje pa se predvsem tiste, ki znajo izkoriščati socialno državo. Levica nas prepričuje, da imamo v Sloveniji probleme zato, ker ne znamo pravično in dobro deliti. Mi, krščanski demokrati, pa trdimo, da je problem, ker ustvarjalni državljani nimajo dovolj priložnosti v tej državi, da bi za seboj potegnili celoten voz in s tem celotno državo. Levica trdi, da je možno 3 kose kruha razdeliti med 10 ljudi. Krščanski demokrati pa pravimo, da za 10 ljudi potrebuješ 10 kosov kruha. Žal je tako. Soočamo pa se tudi s podivjanim kapitalizmom, ki mu v Novi Sloveniji in v Sloveniji pravimo neoliberalizem. Zanj sta značilna izkoriščanje delavcev in dogovorna ekonomija politično-finančnih omrežij. Pokvarjenim podjetnikom, ki se sončijo na jahtah, svoje delavce pa priganjajo in jim dajajo minimalno plačo in jim celo zaračunajo posteljo, s katero si morajo deliti še z drugimi delavci, je potrebno stopiti na prste in to takoj. Nihče, ki dela, ne sme biti reven. Stranke, ki so vam pred temi volitvami in ki vam že danes govorijo o novi politiki, veste, kakšna je resnica? Da v to slovensko politiko prinašajo staro politiko v njeni najslabši obliki. Vzpostavljajo nova ekonomsko-politična omrežja. Samo poglejte si, kaj se dogaja v Petrolu in Telekomu. Zato Nova Slovenija zavrača neosocializem kot tudi neoliberalizem. Trdno verjamemo, da se skrivnost uspeha države skriva v tem, da najdemo pravo ravnotežje med socialnim in tržnim principom. Zato zagovarjamo socialni tržni gospodarski model, kjer v središče postavljamo človeka, ne države in ne trga. Spoštovane gospe in gospodje, dejstvo je, da pod levimi vladami se spodbuja in ne grajuje nedelo. Prednost ima tisti, ki se znajde in ne tisti, ki resnično potrebuje socialno pomoč. Je normalno, da smo imeli na višku krize leta 2013 46 tisoč prejemnikov denarne socialne pomoči.
A veste, koliko jih imamo na vrhuncu gospodarske rasti? 90 tisoč. To ni normalno. Zakaj je tako? Ker to omogoča sistem in ker se to splača. Vsi socialni transferji pri marsikomu znašajo več kot minimalna plača. Zaradi neučinkovite socialne politike, ki nagrajuje predvsem iznajdljive, zmanjkuje denarja za tiste, ki socialno pomoč resnično potrebujejo. Za invalide, ki so za delo nezmožni. Zato so invalidske penzije sramotno nizke. Zato invalid na mesec prejme 256 evrov. Nekdo drug, ki je zdrav pa za delo sposoben, pa prejme lahko tudi do 400 evrov raznih socialnih transferjev. To ni pravično in ni pošteno do tistih, ki trdo delajo. Država lahko socialno ogroženim posameznikom najbolj pomaga z javnimi deli. S tem, ne nazadnje, posameznikom teče pokojninska doba, so zdravstveno zavarovani, predvsem pa to pomeni, da so socialno vključeni in imajo večjo možnost, da pridajo do realne zaposlitve. Kot družba moramo biti solidarni predvsem s tistimi, ki potrebujejo pomoč zaradi bolezni ali invalidnosti. Sedanji sistem socialnih transferjev potrebuje temeljito prevetritev, tudi zato bomo v Novi Sloveniji podprli ukinitev socialnih transferjev, ki se nekritično podeljujejo za delo sposobnim. Zdrav človek potrebuje delo, ne pa socialne pomoči. Dragi prijatelji, pod levimi vladami namesto pravice do zdravljenja dobimo pravico, da veste kaj? Pravico do čakanja. Ljudje pa umirajo zaradi čakalnih vrst. Po redni poti na zdravljenje čakaš več mesecev, veste kaj? Če pa plačaš, pa prideš na vrsto takoj. Kaj nam govori? Očitno kapacitete za več pregledov in operacij v Sloveniji obstajajo. In zakaj? Povejte mi, zakaj vse te kapacitete ne bi uporabili v korist vseh državljanov. Še ena zanimiva stvar je, ta izrazita gospodarska rast v zadnjih letih je tudi dodatno polnila zdravstveno blagajno. Si predstavljate, da je danes v zdravstveni blagajni 600 milijonov evrov več denarja, kot ga je bilo pred 5 leti? Vprašajte se, kaj od teh 600 milijonov imate vi več? Ali kaj prej pridete k zdravniku na vrsti? Ali so se čakalne dobe skrajšale? Ali imate boljše storitve? Mislim, da je odgovor jasen. Nič od tega. Žalostno je, da kljub 600 milijonov evrov več denarja so se nekje čakalne vrste celo povečale. In veste, kam je ta denar šel? V javno zdravstvo. Zato je potrebno tudi zelo jasno povedati, da slovensko javno zdravstvo ni brezplačno. Državljan, ki ima minimalno plačo danes v Sloveniji, za slovensko javno zdravstvo prispeva, recim piši, 150 evrov na mesec. Državljan, ki ima povprečno plačo v Sloveniji, prispeva 260 evrov. Mi poslanci, ki imamo nekoliko višje plače, prispevamo 610 evrov. Torej, kdor zasluži več, tudi plača več. Pravilno je, da je tako. Pravilno je, da je slovenski zdravstveni sistem solidaren, da tisti, ki imamo več, plačamo več. Na koncu imamo vsi enake zdravstvene pravice. In tudi zato so parole levice, kako nesolidaren je slovenski zdravstveni sistem, neupravičene in prevlečene za lase. Si predstavljate, da jim je uspelo prepričati javnost, da bodo z ukinitvijo dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja prišli do tega, da položnice za 35 evrov ne bo potrebno več plačati. Poudarjajo,
da bojo 500 milijonov evrov vzeli zavarovalnicam, ker si te zavarovalnice vzamejo desetino, to je 50 milijonov evrov. Natančno vemo, koliko se vzamejo, 50 milijonov evrov. Lepa zgodba, vendar resnica je pa nekoliko drugačna. Namesto položnic vam bodo tistih 35 evrov vzeli kar pri vaši plači. In teh 35 in še nekaj evrov bodo dali, veste komu, namesto zavarovalnicam velikemu zdravstvenemu državnemu zavodu, ki že danes sedi na 3000 milijonih evrov. Za teh 3000 milijonov evrov nihče ne ve, kako se natančno porabljajo. K temu bodo dodali še 500 milijonov evrov. Številne preiskovalne komisije pa ugotavljajo, da tukaj zelo spretno omrežja in drugi zdravstveni lobiji črtajo in črpajo denar. Zato je potrebno zelo jasno in pošteno povedati, da rešitve, čeprav so všečne, ki jih predlaga Levica, predvsem koristijo zdravstvenim lobijem in politično-finančnim omrežjem. Zdi se, da je v politiki javno zdravstvo čudežna beseda, ki bo vse rešila. Ampak kaj nam pomaga to javno zdravstvo, če pa je vsako leto manj dostopno, če je vsako leto kvaliteta tega javnega zdravstva slabša? Zato v Novi Sloveniji državljanom ponujamo reformo, ki bo temeljila na vsem dostopnemu zdravstvu. Da prideš do zdravstvenih storitev, da prideš do zdravljenja takrat, ko to nujno potrebuješ, ko zboliš, kot da ti bolezen diagnosticirajo čim prej, ne pa šele potem, ko bolezen napreduje in jo je praktično nemogoče zdraviti. In zato Nova Slovenija predlaga, naj v tej državi izkoristimo vse zdravstvene kapacitete, ki obstajajo, tako pri privatnikih, kot koncesionarjih, kot v javnih zavodih. To naše zdravljenje pa ne plača zavod, kjer smo zavarovani. Slovenija je še vedno preveč bogata država, da bi ljudje umirali zaradi čakalnih vrst. Dragi zbrani, vsi skupaj moramo odločno sporočiti sodni veji oblasti, da je dovolj, da kriminalci venomer uidejo roki pravice ali pa za svoje početje dobijo smešno nizke kazni. Nekdo z dobrimi odvetniki in podkupljivimi zdravniki se sodnim postopkom lahko v nedogled izmika. Preveč je bolan za na sodišče, dovolj pa je zdrav, da igra košarko ali pa se sončej na jahti. Nekdo, ki mu je dokazano, da je ukradel več milijonov evrov in jih varno parkiral v davčni oazi, preprosto, ampak resnično preprosto ne more biti obsojen zgolj na 1 ali 2 leti zapora, ki se ponavadi konča še s predčasnim pogojnim odpustom. A veste kaj, imamo 5 milijard zelo prejemljive in jasne bančne luknje, nimamo pa niti 5 bančnih gangsterjev, ki bi sedeli za zapahi. Luknja je prava, obsodbe pa so pogojne, imamo več let trajajoče sodne postopke brez epiloga, zastaranja, procesne napake in ne boste verjeli, celo založene oporoke. Zato v Novi Sloveniji zahtevamo reformo pravosodja, ampak reforma pravosodja ne takšna, kot jo morda želijo v kakšnih vzhodnoevropskih državah. Mi ne pravimo, da je rešitev za pravosodje to, da sedanje sodnike zamenjamo z našimi sodniki. Ne. Mi si želimo, da dobimo resnično neodvisne sodnike. In ko bo za sodnika ključno, da je sodil v duhu zakona, ne pa v skladu s pričakovanji svojih nadrejenih, takrat bomo vedeli, da smo na pravi poti. Vsi, ki si želimo pravične Slovenije, moramo biti čuječi že danes tudi v parlamentu, da nam ne potaknejo zakonov z vgrajenimi luknjami. Tu bi rad izpostavil, da je bila Nova Slovenija edina, ki je glasovala proti zakonu, ki je družini Janković omogočil 29 milijonov evrov odpisa njihovega dolga. Tudi zato moramo krščanski demokrati postati močnejši, da to vrstne neumnosti preprečimo. In kriminalci
Kriminalci sodijo za zapahe, ne pa na Bahame. Spoštovani, država, ki ne zna kontrolirati prihodov in odhodov svojega ozemlja, si tega imena niti ne zasluži. Država, ki svojim ljudem ne more zagotoviti osnovne varnosti, naj se ne čudi pojavu raznoraznih štajerskih vart. Nesprejemljivo je, da ljudje ob nekaterih slovenskih obmejnih krajih zaradi dojanja huliganskih tolp ne upajo ob večerih več na ulice. Vprašanje migracij mora biti vprašanje skupne evropske politike, ne nazadnje je to stvar držav šengenskega območja. Tukaj potrebujemo sodelovanje in združevanje moči. Po številu ilegalnih migrantov, ki danes prihajajo iz Hrvaške v Slovenijo, je jasno, da Hrvaška žal še ni pripravljena za vstop v šengensko območje. Hrvati svojih meja očitno nimajo pod kontrolo, zato moramo imeti pod kontrolo svojo mejo vsej Slovenci. Zato zahtevamo okrepitev policije in Slovenske vojske. Začnemo pa lahko že z obnovo Slovenske vojske, ki danes razpada pri živem telesu. Brez kakršnekoli vojne Slovenska vojska vsako leto zgubi 1 bataljon vojakov. Če bo šlo tako naprej, Slovenske vojske kmalu več ne bo. Državljani smo se na referendumu za Evropsko unijo in NATO odločili, da želimo biti del zahodnega sveta, ki stavi na demokracijo in spoštovanje človekovih pravic. Zato je kakršnokoli pajdašenje z avtoritarnimi režimi, ki zastrupljajo in ubijajo svoje politične nasprotnike ali pa celo finančno podpirajo politične stranke v Evropi, ki so skrajno desne in ki želijo razbiti Evropo, je to izdaja vrednot, na katerih je zgrajena samostojna Slovenija. Evropska unija je projekt miru. EU pa takšna, kot je danes, žal na dolgi rok ne more preživeti. Kakorkoli stvari obračate, vedno pridete do iste ugotovitve. Ob ekspanzivni Kitajski, nepredvidljivi Rusiji in zelo razdeljeni Ameriki, Evropa enostavno potrebuje korenite spremembe, če si želimo zagotoviti varnost, ekonomsko moč in predvsem zavarovati naš način življenja. Rešitev pa ni v razbijanju Evrope. Brexit je najboljši dokaz, kaj se zgodi, če nasedemo demagogom, ki ponujajo enostavne rešitve, a te enostavne rešitve žal ne delujejo. Rešitev je v močnejši Evropi, v tesnejšem sodelovanju pri bistvenih, ključnih zadevah in pri bolj ohlapni povezavi pri manj pomembnih zadevah. Ni nobene potrebe, da Evropska unija določa velikosti banan, pomembno pa je, da stori vse, da države med seboj sodelujo na področju migracij. Nikoli pa ne smemo pozabiti na slovenske strateške in nacionalne interese, zato moramo najprej sami vedeti, kakšno novo Evropo si želimo. Slovenija Evropsko unijo nujno potrebuje, ampak Slovenija v Evropski uniji potrebuje tudi močne zaveznike. Zato v Novi Sloveniji vedno znova in znova zagovarjamo in poudarjamo, da bi morala Slovenija iti v iniciativo in izgradnjo tako imenovanega Plečnikovega trikotnika. Govorim o tesnejšem sodelovanju z Avstrijo in Češko, ker nas ne nazadnje vežejo zgodovinske izkušnje in pa tudi podobna mentaliteta. Če želimo uspeti, potem potrebujemo zaveznike. Dragi zbrani, podnebne spremembe terjajo skupne akcije. Soočanje s podnebnimi spremembami je ena izmed bistvenih zadev. Solo akcije držav ne pomagajo. Enotna Evropa je šele začetek. V boju zoper podnebne spremembe potrebujemo predvsem enoten svet. Veste, težko poslušam tiste, ki zanikajo globalno segrevanje. Poglejmo samo, kaj se ta teden dogaja na naši obali, pa v Benetkah. Ta voda niso sanje, ni naš privid.
ta dvig gladine morja je realnost, s katerim se moramo soočiti. Neurja postajajo vedno bolj divja in nevarna. Temperature znotraj istega meseca divje in konstantno nihajo. Imamo pa samo en planet. Planet B ne obstaja. Zato moramo drastično spremeniti naše navade. Pretirano smo vezani na avtomobile, pretirano na izdelke za enkratno uporabo, preveč kupujemo izdelke, ki jih niti ne potrebujemo. Največ bomo naredili za naš planet in za prihodnje generacije, če se bomo predvsem odgovorno in racionalno obnašali do naših naravnih virov. Ključno pa je, kako vzgajamo naše najmlajše. Vzgajajmo jih z zgledom. Težko bomo naše otroke prepričali, naj se v šolo vozijo s kolesom, če jih pa dan za dnem tja vozimo z avtomobilom. Vzgoja z zgledom je naša najpomembnejša investicija v okoljevarstvo. Dragi prijatelji, ali veste, zakaj mladi zapuščajo Slovenijo? Zato, ker je v Sloveniji še vedno pomembnejše, koga poznaš, ne kaj znaš. Politično-finančna omrežja s svojim mafijskim delovanjem ubijajo ustvarjalnost, ubijajo zdravo tekmovalnost, predvsem pa ubijajo upanje v ljudeh. Koliko časa bomo to še tolerirali? Nekdo je rekel, pa ne bom kar povedal kdo. Predsednik vlade je na enem izmed tako izhodov iz ene prireditve rekel, nora Slovenija. Res smo nori, ker si upamo, ker smo predrzni in drezamo v samo srce slovenskih politično-finančnih omrežij. Zato moraš biti nor. Ampak zato imamo pogum, ker če tega ne bomo naredili, nam bodo Slovenijo uničili. S Komisijo za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb drezam v samo srce novo nastajajočega politično-finančnega omrežja. Za demokratično in pravno državo je resnično nedopustno, da predsednik vlade podpira blokado civilnega nadzora nad represivnimi organi države. Nesprejemljivo je, da je opozicija izključena iz zasedanj Sveta za nacionalno varnost. Veste, to niso znamenja odprte in demokratične družbe. Izključevanje opozicije iz Sveta za nacionalno varnost in pa blokada civilnega nadzora, to je pot v avtoritarni režim. In proti temu se bomo najodločneje borili. Seveda pa v boju zoper finančno-politična omrežja nisem sam. Tukaj moram izpostaviti tudi veliko delo, ki ga opravlja naš poslanec Jernej Vrtovec. Njegova komisija preiskuje zlorabe v slabi banki. Kot da vrtanje bančne luknje ne bi bilo dovolj. Veste, nekateri so se želeli umastiti še pri sanaciji te bančne luknje, sprevrženo do kraja. Naš poslanec Aleksander Reberšek neutrudno opozarja, da tretjo razvojno os potrebujejo Korošci, ne pa gradbeni baroni. Korošci si cesto zaslužijo danes, ne jutri. Tudi zato je njegovo spraševanje na mestu, zakaj so se nekateri odločili za varianto, ki je najdražja in časovno najbolj potratna. Nova Slovenija in njeni poslanci smo marsikomu od tako imenovanih nedotakljivih stopili na prste. Zaradi tega v teh omrežjih že snujejo načrte, kako se nas bodo lotili. Verjemite, da bodo za boj proti nam uporabili vsa sredstva. V prvi fazi bodo najprej poskušali diskreditirati posameznike, enega pa drugega. Nato bodo poskušali razdeliti našo stranko. Skratka, vse poznate. Klasične udbovske metode.
Zato naj jasno povem, krščanskih demokratov ne morejo ustaviti niti rumena, niti rdeča omrežja, pa tudi ne omrežja vaških fantov. Resnice ni mogoče utišati, dokler bomo enotni, nas ne bodo strli. Dragi prijatelji, biti del odlične ekipe Nove Slovenije je lepo. Pa veste zakaj? Zato, ker veš, da tudi v kritičnih trenutkih nisi nikoli sam. Bogu sem hvaležen za našo poslansko skupino. Hvala vodji poslanske skupine Jožetu Horvatu, ki cele dneve bdi nad delom poslanske skupine in seveda nikoli ne pozabi na njegovo rodno Prekmurje. Hvala Ivi Dimic, ki nas svojo osebno preizkušnjo navdihuje pri našem delu. Hvala Blažu Pavlinu in Tadeji Šuštar, ki kot pridni mravljici poskrbita, da je Nova Slovenija vedno zastopana na vseh odborih in vseh prireditvah. Hvala ekipi glavnega tajništva, ki kljub zelo omejenim finančnim zmožnostim vedno poskrbi, da so stvari narejene. Hvala strokovnim sodelavcem v poslanski skupini, ki so možgani naše stranke. Nenazadnje pri pisanju temeljnega programa so imeli ključno vlogo. Hvala Mariji Rogar, hvala Valentinu Hadjenjaku, Matjažu Trontlu in Robertu Ilcu, ki mi pomagajo pri vodenju stranke. V tej priliki se resnično zahvaljujem iskreno Valentinu Hadjenjaku, ki je prevzel koordinacijo in pripravo našega novega temeljnega programa. Veliko in kvalitetno delo je za njim. Valentin, hvala lepa. Dragi prijatelji, pred nami so številne preizkušnje. Prepričan sem, da bomo vse uspešno premagali. V vas, naših članih, imamo močne korenine. V našem programu trdo deblo, v poslanski skupini pa košato krošnjo. Da drevo Nove Slovenije lahko zraste v mogočno drevo, je pomemben prav vsak delček drevesa. In jasno je, da brez močne Nove Slovenije ni sodobne in uspešne Slovenije. Spoštovani člani in članice, danes bomo po 10 letih osvežili naš temeljni program, ki predstavlja našo malo ustavo. Z njo sporočamo, katere vrednote zagovarjamo in na katere vrednote se opiramo. Naše delovanje opiramo na človekovo dostojanstvo, svobodo, pravičnost in varnost. Že Janez evangelist Krek je pred več kot 100 leti dejal naslednje. Če se vprašamo, kaj je več vredno, ali denar, ali delo, moramo pač priznati, delo je neprimerno več vredno, ker delo drži človekovo življenje in življenje človekovo se ne da odtehtati z zlatom. Zato je za nas, krščanske demokrate, življenje najvišja vrednota. Prav vsak človek ima pravico do življenja in življenje želimo varovati od začetka do konca, od spočetja do naravne smrti. Vsak človek pa je odgovoren za svoje odločitve. Ljudje se v življenju znajdemo v različnih preizkušnjah. Zato krščanski demokrati nikogar ne obsojamo za njegove sprejete odločitve. Želimo pa si, da ljudje ne bi živeli drug mimo drugega, ampak da bi si v preizkušnjah medsebojno pomagali. Zavedamo se, da v Sloveniji pustoši demografska zima. Zaradi tega je pod vprašanjem model naše socialne in pa pravne države. Krščanski demokrati si želimo več otrok, več življenja in več smeha. Otroci nam prinašajo mladost in upanje. Otroci niso samo strošek, kot nekateri želijo prikazati v zadnjih dneh.
Otroci so tudi investicija. Otroci so naša najboljša investicija v prihodnost. Človekovo dostojanstvo je nedotakljivo. To je posebej pomembno, ko govorimo o naših otrocih. Žal se tudi v slovenski družbi odkrivajo novi in novi primeri spolnih zlorab. Tudi v institucijah, za katere pričakujemo, da so naši otroci v njih še posebej varni. Žal so danes številni primeri zastarali. In prav zato je Nova Slovenija vložila zakon, ki določa, da spolne zlorabe nikoli ne zastarajo. Da že danes damo tem sprevrženim ljudem jasno sporočilo, roka pravice vas bo slej ko prej dosegla. Dragi prijatelji, vem, da je marsikoga 5. avgusta moja izjava o sredini presenetila. Vendar povedal sem zgolj neizogibna dejstva. Krščanski demokrati smo sredina po vrednotah in po načinu delovanja. Slovenija, Evropa in zahodna civilizacija so naša smer. Krščanske vrednote so neločljivo povezane z ohranjanjem slovenstva skozi stoletja. So del naše identitete. Pravičnost, resnicoljubnost in spoštovanje sočloveka so osrednja vodila naše družbe že več kot 2000 let. Plebiscit je temelj za uresničitev naših stoletnih sanj o samostojni državi. Združena Evropa je naš dom. To so dejstva in prelomnice, na katerih se je razvijala naša družba, zato predstavljajo središče, hrbtenico, sredino naše družbe. Gre preprosto za naš način življenja, gre za evropski način življenja, ki ga krščanski demokrati želimo ohraniti. V Novi Sloveniji postavljamo nov politični koordinatni sistem. Umerjamo ga po vrednotah. Osrednje vrednote neke družbe lahko zagovarjajo in njih zagovarjajo zgolj sredinske stranke. Zato je z današnje perspektive smešno, da so nas vsa ta leta potiskali na obrobje. Hoteli so nas narediti za tujce v naši domači hiši. Dovolj je tega. Krščanski demokrati v Evropi so že ves čas sredina političnega prostora in ta krščansko-demokratska sredina je zgradila združeno Evropo in z njo si delimo skupne vrednote. Spoštovani, v Novi Sloveniji v središče postavljamo človeka. Krščanski demokrati verjamemo v ljudi in v njihove sposobnosti. Verjamemo, da znamo iz 1 evra narediti bistveno več kot država. Prav zato si želimo državo, kjer bo delo cenjeno. Krščanski demokrati hočemo tudi učinkovito državo. Doma žal številne dobre ideje propadajo, ker so predolgi in nelogični birokratski postopki. Rešitev za uspešno Slovenijo ponujamo v naših programih in v številnih zakonodajnih predlogih. Tudi zato smo septembra predstavili iniciativo Pametna Slovenija, ker smo na primerih pokazali, da je z digitalizacijo najhitreje in najlažje odpraviti birokracijo in korupcijo v Sloveniji. Ljubezen do domovine in veselje do življenja nas nagovarjajo k temu, da ne odnehamo, da si prizadevamo za skupno dobro in da smo neprestano politično aktivni. Za nas, krščanske demokrate, politika ni lahkotna gledališka predstava. Mi politike ne igramo, mi politiko delamo. Nova Slovenija je glas tistih, ki aktivno prispevajo k uspehu in blaginju naše domovine.
To so pridni in dobri delavci. Inženirji, ki razvijajo našo industrijo, pošteni podjetniki, ki številnim dajo delo, mladi, ki si želijo otroke in ustvariti družino, kmeti, ki držijo pokonci slovensko podeželje, ljudje, ki so odšli v svet v iskanju priložnosti in se želijo vrniti v domovino, zdravnikov in medicinskih sester, ki si dan za dnem trdo trudijo povrniti naše zdravje, učiteljev, ki ne nazadnje vzgaja naš mladi rod, policistov in vojakov, ki vsak dan skrbijo za našo varnost, športnikov, ki z dobrimi nastopi širijo dober glas v Sloveniji. In še bi lahko našteval. Nova Slovenija pa je tudi glas vseh tistih, na katere je država žal prevečkrat pozabila. To je revnih upokojencev, ki se komaj prebijajo iz dneva v dan. Invalidov in hendikepiranih oseb, ki potrebujejo posebno zaščito. In ne nazadnje tudi žalostnih ljudi, ki svojo žalost in revščino skrivajo pred javnostjo. Nova Slovenija je vaš glas. Nova Slovenija na široko odpira vrata vsem, ki želijo pomagati graditi drugačno Slovenijo. Ne zanima nas, koliko ste stari, od kje prihajate, kako debelo denarnico imate, kaj ste po poklicu, kakšna je vaša etična ali verska pripadnost, ali kakšna je vaša spolna usmerjenost, ali kakršnekoli druge vaše osebne okoliščine. Vsi, ki ste pripravljeni delati za Slovenijo in za njene ljudi, dobrodošli v novi Sloveniji. Nova Slovenija je stranka za vse ljudi. Le skupaj lahko ustvarimo Slovenijo, kjer bomo spoštovali drugega in se veselili življenja. Slovenijo, kjer bomo od svojega dela dostojno živeli. Slovenijo, kjer bodo za vse veljala enaka pravila igre. Pa tudi Slovenijo, kjer se bomo počutili varne. Vi, prav vi, drage članice in člani, simpatizerji, naši podporniki, ste naši najpomembnejši ambasadorji naše vizije bolj pravične in poštene Slovenije. Vi, dragi župani, občinske svetnice in svetniki, ste naš obraz in glas, ki orje ledino drugačne Slovenije. Vi v svojem domačem okolju prižigate luč sprememb, ki bodo Slovenijo utirjale na pravo pot. Hvala vam. Dragi prijatelji, na glas in brez sramu povemo, da smo krščanski demokrati in da v srcu dobro mislimo, da smo del slovenske družbe, ki nam ni vseeno, v kakšni državi živimo danes in v kakšni bomo živeli čez 20-30 let. Na glas povemo, da želimo aktivno sooblikovati Slovenijo in tudi Evropo. Ampak kdor ne verjame vase, ne more navduševati drugih. Imamo dobre razloge za samozavest. Imamo znanje, imamo odličen program in jasno vizijo, imamo verodostojne in poštene ljudi. Zato pokažimo Sloveniji, kaj zmoremo in kaj znamo. Ogrejmo slovenska srca, da bodo utripala polna življenja in optimizma, ker tam, kjer je upanje, tam je volja. In tam, kjer je volja, tam je tudi pot. Bog živi novo Slovenijo in Slovenijo. Srečno!